Predstavil vam bom vozilo Škoda Octavia Scout, letnik izdelave 2018, 109 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec je brez poškodb, v odličnem stanju. Zadaj levo, prema, vzmeter vlažilnik, odlično ohranjena. Enako na desni strani, prema, vzmeter vlažilnik, v odličnem stanju. Zadnji diferencial, ter obe manšeti, odlično ohranjeno, brez poškodb. Zadnji rezervoar za gorivo, v odličnem stanju, prav tako brez poškodb. Zaščita podvozja na levi, ter na desni strani, odlično ohranjeno. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez poškodb in brez prask. Platišče spredaj levo, nekaj manjšimi površinskimi praskicami. Pneumatika letnik 2020, 6 mm profila. Rak vozila na levi strani brez poškodb. Platišče zadaj levo, prav tako brez poškodb. Pneumatika letnik 2020, 6 mm profila. Zadnji odbijač, zelo dobro ohranjen, brez poškodb in brez prask. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020 s 6 mm profila. Prag vozila na desni strani, prav tako v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020 s 6 mm profila.